Dragi moji alieni, tale video oziroma stil tega videa oziroma naslov tega videa že vsi poznate, ker delamo danes tretji del. Tretji del najhujših slovenskih zločinov se dejansko torej zgodil oziroma True Crime Slovenija. Se mi zdi, da v prejšnjih dveh videih je možno, da sem imela 4-5 primerov, ponovadi tokrat imam 3, ker so majčkeno bolj obsežni oziroma se mi zdi, da bo še z glavo dost. In zadnji primer vam rečem, da vam lahko strga gate dol in res ne morem povedati, koliko iskreno srčno upam, da boste lahko interakt raznesli, da boste kdo lahko kaj povedal, da bo imel kdo kakšno mnenje, da bo kdo lahko komentiral, da bo kdo lahko pomagal, ker primer ni rešen, je pa definitivno odprt in zelo čuden. Druga noro pomembna stvar, ta video je istočasno Valentinov giveaway. Kar že veste, White Shark so nerealni, ko pride do giveaway-ov. Zdaj bomo oddali enkrat tale paket za punco miška plus podloga in enkrat tale paket za fanta miška plus podloga. To je giveaway za par, vse, kar moraš narediti, od spodaj napišeš, zakaj je tvoj fant najboljši in jaz zberem najbolj cute komentar. In napišeš še za punco, zakaj je tvoja punca najboljša in lahko zadaneš tole. Plus, vdal se bo še dvakrat tale paket in še dvakrat tale paket, tako da 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 nagrajencev imamo. Za tole pa komentiraš za nekoga, ki ti je všeč in zakaj vidimo to dol in zakaj si to zaslužen in zakaj je najbolj cute in zakaj si zdrajskan vanga. Zdaj pa kuj v video. Lahonci pri Ormožu, avgust 2001. Gre za primer 21-letnika z imenom Rajko Zavec. Če na hitro pozamem, je to moški, fant, kakorkoli, ki je takrat v Nemi ubil svoje bivšo dekle in želel je ubiti tudi sebe, ampak mu ni uspel, v bistvu se je samo močno ranil. Mi zdi, da je to skozi bolj pogost pojav, ker je to pač čista stvar, pri kateri se veliko parov zapne, ampak on je bil res ljubosumen na način, da ona tudi tega ni več mogla prenašati in ga je na eni točki pustila. Problem nastane, ko je on še vedno njo očitno nadzoroval, še vedno je želel vedeti, kaj se dogaja, še vedno ni mogel prenesti tega in je prišel k njej domov. Resna kralj je bilo pa to njegovo bivše dekle in če jaz prav razumem, je živela še starši, zato ker je on prišel noter v to hišo, ujel se je prepir in zvlekel jo je ven in sklepam, da je bilo to pri njej doma, zaradi tega, ker jima je sledila mama in v tej bitki in prepiru sta se ona dva skotolila dol po bližnjemu klancu in oba obležala v jarku. Rinka kralj je bila torej njena mama, ki je mogla v grozi in šoku vse to videti, kaj se je zgodilo, pač bizarno, da je mogla biti priča smrti dobesedno svoje hčerke. Povedala je tudi, da je Rajko Vesno prej 3-krat klical in iz tega razloga je potem prišel, ker se ni odzivala, ker se ni oglašala. Očitno je imel Rajko pištolo, ker jo je ustrelil in ustrelil je žal ni samo enkrat, ampak je 3-krat v senco, čelo in vrat. Potem se je obrnil in Darinka je bila takrat prepričana, da bo ustrelil tudi njo, torej mami. Ampak se to ni zgodilo, v bistvu je imel druge plane, hotel ustreliti sebe in je tudi poskušal, ampak ne vem kako, da daš pištolo v usta in zgrešiš, očitno je zgrešil in je bil samo močno ranjen pa poškodovan. To gre pa za osrče prlekije in razni mladi z tega območja so povedali, da so se Rajkota nasploh bali, ker naj bi bil nasilnež, naj bi bil nezaposlen, tudi šole ni končal, se je pa ves čas okrog vozil s svojim avtom in delal trpari, očitno, ker pa je imel ful opravka ves čas s policijo. In s tem zaključujem ta naš prvi bizaren primer. Naslednji primer je nenormalno nov in nenormalno nor. Tok svežbo v primeru še nikoli nisem hodila govoriti, ampak ta je res tak nenavaden, tok čudaški, da gremo kar čim prej v zgodbo. Ljudje meni podobni, ki ne gledajo televizije, tega sploh ne vejo, jaz sem to slišala od enega izmed vas, tako da hvala. V bistvu gre za samo 25-letnega Petra Gaspetija. V Škocjanu pri Domžalah je ubil 81-letno babico Martino, 74-letnega dedka Cirila in 51-letnega strica Zvonka. Ta cela zgodba je res pretresljiva, tako res je, no, saj bomo šli čez v glavnem. Najprej se je spravil na strica in meni še toliko bolj boli, ker ta stric ne bi bil na invalidskem vozičku in pri sebi je imel takrat mesarski nož, ne stric, ampak Peter. On je takrat sedel doma, v dnevni sobi bil je upokojen in Peter ga je zabodel v prsa. Bila prva bodna rana, pa ga je pa še večkrat zabodel v vrat in še tako randomly čisto porezal. Naslednjega je napadel dedka. Dedek je baje kuhal kosilo in vmes je majčkeno počival na stolu in tisti čas ga je Peter napadel. V bistvu je to naredil na podoben način, spet ga je najprej v prsi in porezal po vratu. Na koncu je pa spravil na nepokretno babico, ki je pa itak ležala na kavču. Spet večkrat jo je zabodel tudi v vrat in jo je v bistvu na nek način porezal, dejansko tako, da je po njej naredil mrežo. Mislim, to je že res wow. Potem sledi še bolj bizaren del, če si lahko predstavljate, in to, da je prvo kot prvo prijavil sam sebe in konec koncev ves čas, od začetka do konca, vsega sojenja in vsega, on je bil miren.
Njegov oče je povedal o tem samo to, da mu nič ni jasno, da je bil Peter vedno miren, da sploh ne ve, kako je lahko do tega prišlo, da je bil dejansko ljubljenček dedija pa babice, da so mu plačevala tudi za to in da so skupaj bili veliko časa, ker jih je vozil na preglede, ker jim je pomagal na vse možne načine in ne bi se res dobro razumeli. Je res, da ne bi si zadnje mesece prišli glede denarja navzkriž. Mislim, da ga dedek ni več toliko zalagal z denarjem in potem Peter ne bi celo nehal pomagati, nekaj v tem smislu, ker je neke vrste red alarm, ne. Gremo kar na to, kaj je Peter rekel policiji, ko je klical, dobesedno lastne besede. Zgodil se je umor, ubil sem jih vse, ker jih imam poln kurac. Ne bom več fucking delal kle, dosti jih imam vseh. To je rekel, preden je prekinil zvezo. Čez nekaj minut je klical ponovno v smislu, zakaj noben ne pride, pač policija. In rekel je, a moram še svojo familijo pobiti. Čez nekaj minut ga je policija klicala nazaj in so ga vprašali, kaj se dogaja in rekel je, nič, uživam, pridite pogledat, nekaj krvi po tleh. Ja, ne moje. Policist je lepo počakal pred hišo in se aretaciji ni upiral. Psihiater je imel valjda potem opravka z njemu in po pogovoru z njemu rekel, da ima shizoidno in narcistično motnjo. Narcistično poznam in je zelo pogosto v bistvu vsak 10 človek. Shizoidno ima pa tudi precej ljudi, ampak pri njemu je bila očitno precej močna. To pomeni, da se socialno, mislim, da težko normalno vključiš, da si bolj introvert varianta. Ne bom trdila, da ne bom zafrkala, če najdem, dam tukaj. Mi pa zelo fascinantno, ker je celo sojenje, ki je mogel te podrobnosti gledati, poslušati, čisto mirno spremljal. Zdaj ne vem, ali je možno, da je imel samo te dve blage motnje, ker res ni reagiral na ljudi, s katerimi je cel življenje preživel in jih je na tak krut način umoril. Psihiater pa je sam ni znal natančno povedati, kaj bi lahko vse bil razlog, pač tudi mu ni bilo čisto jasen. Prišli smo do zadnjega primera, ki basically ni toliko javen, kakor bi si želeli. To je ta, za katerega sem prej rekla, da če kdo karkoli ve, če kdo karkoli sluči, če kdo karkoli, pejte na Facebook, bom probala od spodaj spolno skupino nalimati, ker dejansko ugotavljajo, kaj se je zgodilo. Zdaj vam bom pa direkt prebrala stvar, zaradi tega, ker bom tako še najbolj pristno in direktno povedala. Raziskujte, dragi moji alieni. 15.8.2019 je dan, kateri je zaznamoval našo usodo za vedno. Danes je 2 meseca, odkar si odšel od doma z besedami, da se vrneš, da se bova pogovorila. V varstvu si mi pustil svojo metko, od katere se nisi nikoli ločil. Tvoje zadnje besede so bile in tvoj zadnji klic je bil z Renato Bogataj, da prihajaš. Da greš domov po metko in da naj ti pripravi posteljo. Ni te bilo, številka je bila nedosegljiva. In ker je bila pač nedosegljiva, smo se podali na pot iskanja. Policija žal ni ukrepala, kot bi morala, ker se tiče iskanja, lokacije mobitela niso želeli povedati in potem so sledile neskončno dolge minute, ure, dnevi. Ko pač nekoga ni, se to res vleče. Tretji dan sem se morala poslušati laži, da si šel delat samomor, da so 4. dan povedali zadnjo lokacijo mobitela, torej, da je policija ukrepala. Rakova Jelša. In kmalu smo te našli umorjenega v avtomobilu, na Rakovi Jelši, na zapuščenih vrtovih, daleč od vsega, daleč od poti do doma. Sreča v nesreči, da sva te našla midva in tako je ugotovila, da so zadeve prirejene, ne tako, kot je kazalo, da je overdose. Nekdo se je zelo trudil vse zrežirati in prikriti. Ta planirani zahrbtni umor. Tako dobro, da so prepričali še kriminalista in zdravnico, patologinjo na kraju najdbe. Naše trditve niso poslušali, ne ugotavljali. Potaknjene in prirejene so bile stvari, katere se niso ujemale. Manjkale so tvoje osebne stvari. Očala, katera si imel čisto vedno gor, zapestanca na desni roki. To je znak verjetno, da si se branil. Okoli so bile zvožene sledi. Vržen si bil v avto, poševna lega, odprto okno, delujoča kurjava, premaknjen sedež, sledi krvi v avtu in zunaj avta, pod avtom zakurjeno, avto ves obtolčen, z navito gradbeno mrežo na kolesu. Nekdo je vozil tvoj avto, saj si bil dober šofer. Prirejene stvari v bližnji lopi, tuja zdravstvena izkaznica v tvoji denarnici, tuja železničarska kartica, tuji cigareti, manjkajoče stvari, katere si imel s sabo, mobitela nikjer. Le-ta je še beležil vse po tvoji smrti in mobitela nikjer. Predtem poslani SMS na njegov telefon. Kaj si to govoril s predplačniških številk, katere so nedosegljive? Vseh neujemajočih stvari zaradi preiskave ne bom navajala. Dogajalo se je po noči, daleč od vseh oči. Ker je tam gosto naselje, upam na informacije. To je zanimivo, da imamo prav potrjujejo vsi negativni testi na obdukciji. Negativno na droge, na vsa psihoaktivna zdravila in toksikološke preiskave. Vzroka smrti pa niso ugotovili, po moje niti ne iskali, ker so
vse stavili na overdose, kater pač ni bil. Vemo, da to ni overdose, morilci se sprehajajo nekje zunaj, pač svobodni in ne vemo, kdo bo naslednji nastradal. Dvomim, da se to spet zgodi iz nič, Bog ve, kaj so oni med sabo imeli, Bog ve, mislim, lahko čisto karkoli, jaz ne bom sploh nič filozofirala, ampak glede na opisano se res stvari ne poklapajo, tako da, če kdo, hvala Bogu, od tistega konca kaj ve, ne prosim, če se karkoli čudnega spomne, pa še ni prišel v stik s to informacijo, to bo nekaj najboljšega, če lahko kdorkoli karkoli pove. In s tem smo prišli do konca, ampak ker moram pa, zdaj gremo iz umoru na Valentinovo, ampak glej, taki so moji videi, ne moreš pomagati, ne pozabite. 6 dobitnikov nagrad imamo vzele, 6 tipkovnic skupaj z podlogam, ful so lepe, ful so seksi. Sam napiši še en stavek, zakaj je tvoj fant punca ali pa lover ali pa bodoči fant punca najboljši ever in zberem najbolj hit komentarje. Komentiram komentarje tistim, ki so zmagali in to je to. In to je tudi to od mene za ta video. Alieni moji dragi, radi se imejte, ugotavljate ta zadnji primer, prosim, če vam bo ratalo. Se vidimo kval, Alien mama out. Bye!